V stranki Levica smo se danes aktivno pridružili zbiranju podpisov državljank in državljanov za zakonodajno pobudo, ki jo je sprožil inštitut 8. marec, in sicer zbiranje podpisov za kampanjo Ja pomeni ja. Zakaj je to pomembno? To je pomembno zato, ker je treba redefinirati torej definicijo spolnega nasilja in posilstva, kot je v veljavi do sedaj. Do sedaj se bi, trenutno je slonina zastareli koncepciji oziroma zastarelem modelu, da je torej nekdo žrtev samo, če izkaže, da se je aktivno upirala recimo posilstvu. Vemo pa, da so situacije različne, žrtve so lahko omamljene, lahko spijo, lahko preprosto otrpnejo od strahu. Zato je edina prava pot redefinicija, in sicer samo ja pomeni ja. Pozivamo vse članice in člane Levice, da se nam pridružijo, da vložijo svoje podpise na upravnih enotah ali po elektronski poti in da spodbudijo k temu dejanju čim več državljanov in državljankam.